Ali veste, kdo je najuspešnejši youtuber, ki živi v Sloveniji? Ali je to Klemen Slakonja, Lepa Afna ali pa Komotar Minuta? 3. decembra bom predstavil najuspešnejšega youtuberja, ki živi v Sloveniji in ima več kot 2,5 milijarde gledov. Sem Blaž Gračnar, na povabilo Žana Nekrepa sem se odločil, da bom na svojem prvem večjem javnem predavanju razkril vse taktike in strategije, ki so mene in solastnika pripeljale do 2,5 milijarde ogleda. YouTube konferenca je primerna za podjetja in posameznike, tako da pridite v Kristalno palačo.